jaz sem bom rekel šibalice, kaj pravijo te črte? In črte pravijo zoom ali pa fiu, ali pa v našem primeru, ko je polš na kolesih, bodo rekle vram. In tak hiter vram bom kar dva oje dal. Vram. In ker se polš hitro premika, se za njim tudi veliko prahnifikuje. To ne smemo pozabiti. Tako, še kakšen timček ali pa dva. No, tudi naš polj je kar hiter. Bom narisil za njim še tri čibalice, pa malo dima. Mogoče, ker veste v avtomobilih, ker se živali, ste se zelo zmotili. Kaj lahko temu le mojemu polšu poriše? Če bi ga ustavil policaj, bi naredil en krok ali pa dva okrog njega, pa bi pisal kazni. 16 ur kazni bi doma polš pa nima okrutiral. Zato polš rabi še kaj. Policaji so vsi to natančni. Policaji pogledajo dokumente in mora biti na tablici ta prava napisla, ta prava številke. Pa levo, desno od tablice, imamo luči. In vse žarnice mora delati. Potem, recimo, da rabi polš tudi pisalce. Potem, vinjeto zadnje leta rabi, da jo policaji.